Spoštovane gledalke in gledalci, novinarke in novinari, minister za notranje zadeve, gospod Aleš Hojs, ekipa UKOM-a, gospa prevajalka za slovenski znakovni jezik, sodelavci v moji ekipi, državljanke in državljani, lepo pozdravljeni na novinarski konferenci o izzivih COVID-19. Najprej moje iskreno opravičilo zaradi zamude z začetkom te tiskovne konference. Kot boste videli v nadaljevanju, smo imeli razloge, da zamujamo. Želimo biti aktualni in želimo vas seznaniti z zadnjimi najnovejšimi vestmi. Preden začnemo z današnjo novinarsko konferenco, pa moram pohvaliti izjemen odziv državljank in državljanov pri spoštovanju odloka o obveznem nošenju mask v rdečih regijah tudi na prostem. Ta odziv nas vse opogumlja, da skupaj zmoremo več in bolje. Zato pozivam tudi prebivalce zadnjih treh oranžnih statističnih regij, da tudi oni dosledno spoštujejo ta odlok in se pospešeno pripravljajo na ukrepe, ki bodo sledili v prihodnjih dneh. Včeraj zvečer je vlada razglasila epidemijo na celotnem ozemlju Republike Slovenije. Ob tem je upoštevala slabšanje epidemioloških razmer po Evropi in oceno svetovalne skupine Ministrstva za zdravje, da je epidemijo potrebno razglasiti čim prej. S tem so vzpostavljeni pogoji za aktiviranje načrta za ukrepanje v pogojih epidemije, za ustrezno nagrajevanje posameznih služb in posebej najbolj izpostavljenih. Vzpostavljena pa je tudi pravna podlaga za sprejem drugih, bolj učinkovitih ukrepov za zajezitev hitre rasti števila okuženih in v nadaljevanju potencialno obolelih, še posebej tistih, ki potrebujejo bolnišnično zdravljenje. Danes je začel delovati vladni klicni center z informacijami o koronavirusu. Njegovo aktiviranje je v skladu z načrtom omogočila včerajšnja razglasitev epidemije. Mislim, da na zaslonu vidite telop. Dosegljiv je na brezplačni telefonski številki 080 1404 in za klice iz tujine na številki 386 1478 7550. In sicer od ponedeljka do petka med 8 in 16 uro. Na klice odgovarjajo študenti višjih letnikov medicine s pomočjo strokovnjakov iz različnih delovnih področij. Vlada pa ni aktivirala nekaterih drugih, sicer pričakovanih in v načrtu že predstavljenih ukrepov, ker ocenjuje, da smo v tem trenutku dovolj disciplinirani, da še ni potrebe po zapiranju trgovskih centrov, frizerskih in kozmetičnih salonov, tudi javni promet še naprej deluje kot običajno. Kar pa je ključno je dejstvo, da je epidemija razglašena le za 30 dni, le za obdobje dveh 14-dnevnih ciklusov širitve virusa, v upanju, da bomo v tem času uspešno znižali število dnevno okuženih in posledično obolelih. Razmere so se žal začele hitro slabšati tudi v naši največji sosedi Italiji. Zato predlagam, da zdaj pogledamo nekaj grafov. Število na novo okuženih v posameznem dnevu v Italiji je poskočilo na več kot 11 tisoč. Tudi grafi kažejo ta strm vzpon v sosednji Italiji in tega se moramo zavedati. Če smo še pred nekaj dnevi gledali Italijo tam pri številkah 70, smo zdaj že dvakrat višje, 141 okuženih na 100 tisoč prebivalcev. In s takim tempom se bodo zadeve samo še hitro slabšale. To je pogled na Evropo pred nekaj dnevi. Vidite, da je bila razdeljena na vzhod Evrope, ki je bil relativno rdeč, na zahod Evrope, ki je bil relativno rdeč in na ta srednji pas, ki gre od Italije preko Nemčije v Skandinavijo, kjer je bilo kar nekaj zelenih območij. Če pa pogledate naslednji graf, pa vidite, da nič več zelenega ni nikjer, da je Nemčija še relativno oranžna in zato sprejema bolnike iz sosednjih držav, kjer so postelje že v celoti zasedene.
Skratka, razmere se slabšajo tudi v Skandinaviji. Evropa je zelo povezana med seboj, virus se širi na enak način povsod. In za konec imamo tukaj še graf, ki omogoča primerjavo med razmerami pri nas in razmerami v Pragi, na Češkem. Češka je v tem trenutku najbolj obremenjena država Evropske unije in vidite, kako visoko pred nami v tem trenutku je. Ob upoštevanju teh dejstev bo Nacionalni inštitut za javno zdravje v kratkem, če že ni, objavil tudi incidenco za naše tri zahodne statistične regije, ki mejijo na Italijo. Žal so se razmere poslabšale tudi v teh treh regijah. Predsednik vlade Janez Janša je v včerajšnjem nagovoru državljankam in državljanom pojasnil te okoliščine, razmere po širši Evropi in pri nas, z eno samo željo, da rešimo čim več življenj. To bo mogoče, če bomo upočasnili pritok bolnikov v bolnišnice. Danes večer bo državljanke in državljane nagovoril tudi predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Mi pa v tem trenutku poglejmo epidemiološke razmere, ki jih slikajo rezultati testiranj opravljenih čez vikend. V soboto je bilo opravljenih 3765 testiranj in potrjenih 726 primerov. Razmerje med testiranimi in okuženimi pokaže, da je bilo okuženih 19,2% vseh testiranih. Včeraj je bil delež pozitivnih testov še višji, saj je znašal kar 20,36%, še nikoli toliko. Opravljenih je bilo sicer nekaj manj testiranj, 2637, potrjenih pa 537 novih okužb. Pojavljajo se precej močna žarišča, ki na nek način izstopajo iz drugih občin, kot je na primer v Kamniku. Tam je 40 primerov okužb včeraj, v Škofji Loki, v Radovljici, v Slovenj Gradcu, v Trebnjem in tudi v Domžalah. Bolnišnično oskrbo v tem trenutku potrebuje 234 bolnikov. Še 55 jih potrebuje intenzivno nego. Skupaj imamo v bolnišnicah danes že 289 bolnikov. Umrli sta dve osebi. V Trubarjevem domu v Loki pri Zidanem mostu je okuženih že 93 stanovalcev, 5 stanovalcev pa je umrlo, eden od teh v bolnišnici. Vsi so imeli pridružene bolezni. V domu upokojencev in oskrbovancev Impolca enota Brežice je okuženih 23 stanovalcev in 11 zaposlenih. V centru slepih, slabovidnih in starejših v Škofji Loki pa je okuženih 33 stanovalcev in 10 zaposlenih. Zdaj pa mi dovolite, da predstavimo nov ukrep, za katerega se je odločila vlada na predlog svetovalne skupine pri Ministrstvu za zdravje in na podlagi evropskih dobrih praks, predvsem pa na podlagi dejstva, da veliko okužb še vedno nastane kot posledica druženj in različnih praznovanj. Številne države jedrne Evropske unije so namreč že omejile gibanje po noči. Odlok, ki dodatno zamejuje druženje ljudi na največ 6 namesto 10, kot je veljalo do sedaj, in dodaja tudi prepoved gibanja po noči, je prvi ukrep, ki naj bi pomembno prispeval k zmanjšanju hitrosti rasti števila okuženih. Kot rečeno, gre za odlok o začasni delni omejitvi gibanja ljudi in omejitvi oziroma prepovedi zbiranja ljudi zaradi preprečevanja okužb SARS-CoV-2, ki ga je vlada danes jutraj že sprejela na dopisni seji, nam pa ga bo sedaj predstavil minister za notranje zadeve, gospod Aleš Hojs. Gospod minister, prosim za vašo predstavitev. Hvala lepa, gospod Kacin, spoštovane novinarke, spoštovani novirani, lep pozdrav z moje strani. Prej gre za odlok, kot rečeno, ki ga je vlada v današnjih jutrnih urah že sprejela. Glavne vsebinske spremembe odloka pa so naslednje.
Glede na dejstvo, da je pravzaprav oranžna regija po zadnjih podatkih Nacionalnega inštituta zgolj samo še ena, torej obalna, se je vlada odločila, da je izjema, ki je veljala v prejšnjem odloku, torej da je moč tistim, ki živijo v oranžni regiji, dovoljeno prehajanje v rdečo regijo, ta izjema ne velja več. Torej z jutrišnjim dnem, oziroma danes ob polnoči, ni več možnosti prehajanja iz regije v regijo. Torej, tako kot smo to imeli spomladi, ko smo bili omejeni na občine, smo v tem trenutku vsi omejeni na našo statistično regijo, torej ne glede na to, ali živimo v rdeči ali v oranžni, je omejitev naša statistična regija z izjemami, o katerih bom več povedal kasneje. Drugo pomembno dejstvo ali pa pomembna sprememba tega odloka, kot rečeno, ki velja od danes od polnoči, je število oseb, ki se lahko zbira skupaj, ki se lahko zbira na prostem. Torej, to število je znižano iz 10 na 6 in edina izjema, ki od tega številka, od tega števila še ostaja, je izjema vezana na družinske člane. Torej, če je v neki družini, v gospodinstvu, več kot 6 oseb, se te lahko še vedno gibajo skupaj. Naslednja zelo pomembna stvar, ki je z današnjim dnem, oziroma danes v polnoči, torej od jutri dalje, pa pravzaprav popolnoma omejena, oziroma morda bolj grobo rečeno prepovedana, pa je seveda vse, kar se je do sedaj dogajalo. Torej, prepovedani so vsi shodi, vse prireditve, vsi verski obredi, vse maše, vse poroke, torej vse tisto, kar je do današnjega dne bilo še mogoče v oranžnih regijah, danes nikjer po, oziroma jutri nikjer več po Sloveniji ni dovoljeno. Torej, praktično gre za popolno ustavitev vseh teh, da rečem tako, javnih, poljavnih prireditev, če govorimo o tem, da je poroka poljavna prireditev ali pa prireditev v vašem družinskem krogu, je od jutri naprej to prepovedano. Omenjeno je bilo že, da je na podlagi izkušenj, ki jih uvajajo tako imenovane jedrne države od Belgije, Nizozemske, Francije, tudi slovenska vlada sprejela odločitev, da začasno, govorimo o začasnosti, omeji gibanje v nočnem času. Torej od jutri, od 21. zvečer, jutri je 20. od 21. zvečer, začne veljati omejitev gibanja in to, ta omejitev traja od 21. do 6. ure zjutraj. Torej tukaj je seveda potrebno povedati, da je ta omejitev bila sprejeta na podlagi, kot rečeno, izkušenj iz tujine, predvsem pa zaradi tega, ker se je v zadnjem tednu, v zadnjih dveh tednih, ugotavljalo, da je množica, velika večina ali pa precej okužb širjena med ljudmi, pravzaprav posledica privatnih zabav, privatnega druženja v nočnem času, privatnega druženja v gostilnah, restauracijah in podobno, torej od jutri naprej je uvedena tako imenovana omejitev gibanja, ki, za katero moram seveda jasno povedati, da je mnogokrat napačno rečeno, da gre za policijsko uro, torej ta omejitev gibanja se ne uvaja oziroma ni bila sprejeta na podlagi zakonodaje, ki predpisuje oziroma daje omejitve policiji oziroma organizira delo in usmerja policijo, ampak na podlagi zakona o nalezljivih boleznih. Torej gre za omejitev na podlagi zakona o nalezljivih boleznih, ne za omejitev iz naslova delovanja policije. Kaj so izjeme od te prepovedi oziroma tega omejevanja? Torej jasno je, da so izjeme prihod in odhod na delo, torej tisti, ki morajo oditi ali pa prihajajo iz dela, so seveda jim je dovoljeno tudi v tem času se gibati oziroma prihajati domov oziroma na delo. Seveda je izjema tudi kakršnakoli
odprava ali pa intervencija ali pa vse, kar je povezano z odpravljanje nevarnosti, bodi si za ljudi, bodi si za življenje, bodi si za premoženje, torej vse, kar je povezano s tem, seveda je tudi dovoljeno. In pa seveda tisto, kar je tudi zelo pomembno, torej dostop za katerekoli ali pa za kakršnekoli nujne storitve, bodi si življenjske, torej če gre za naše zdravje, bodi si za premoženske, če gre za izlive vode ali pa požar ali pa neko nesrečo v našem objektu, je seveda ta izjema tudi mogoča. Kar se tiče prehoda med statističnimi regijami, torej tega, kar sem omenil, so ali pa je ena od bistvenih sprememb ta, da smo zmanjšali število izjem. Torej, če so vse tiste izjeme, ki so že bile veljave in še vedno veljajo tudi od jutri naprej, torej prihod in odhod na delo, opravljanje dejavnosti gospodarske, gozdne, gozdarske, odpravljanje neposredne nevarnosti za življenje in premoženje, potem imamo seveda varstvo in pomoč družinskih članov, ostarelih oziroma vseh tistih, ki seveda tako oskrbo potrebujejo, dostop do zdravstvenih storitev, do bolnic, do lekarn, dostop do vseh nujnih primerov, kakršnih koli, se pravi do storitev za nujne primere. Potem je seveda vse tiste naloge, ki so povezane z delovanjem pravosodnih, upravnih in drugih organov, kot seveda dostop do storitev za vse tiste osebe, ki so seveda potrebne oskrbe v smislu oseb z posebnimi potrebami. In pa seveda ostala je notri tudi tista izjema, ki mnoge zanimala že ta vikend oziroma v preteklih dneh. Torej gre za seveda še zmeraj možnost dostopa do naših posestov ali pa bi rekel do objektov, ki želijo ki ležijo v drugi statistični regiji, pri čemer smo jasno zapisali, da ta izjema velja seveda za vse člane skupnega gospodinstva, torej na neko kmetijsko pravilo v sosednji rdeči statistični regiji lahko tja odidejo vsi člani skupnega gospodinstva oziroma ravno tako lahko tja odidejo oziroma na hišo, ki jo imate v drugi statistični regiji za neke nujne vzdrževalna dela tudi vsi, tako trečeno vsi člani gospodinstva. Zdaj, pomembna izjema, ki je črtana in pravzaprav sem zaradi te začel ta del, pa je seveda tista izjema, ki je bila v prejšnjem odloku še napisana in se je nanašala na koriščenje oziroma vse tiste že opravljene rezervacije za koriščenje turističnih kapacitet. Torej, te izjeme več ni, kar pomeni, da je potrebno vse tiste rezervacije, ki so bile opravljene in seveda še neizkoriščene v naslednjih dneh, ustrezno urediti, priklicati. Menimo, da je čas, da se zaradi želje oziroma potrebe po skrajnem omejevanju gibanja in druženja omeji tudi ta del turistične ponudbe. Čas za koriščenje bonov, kot veste, bo gotovo še v naslednjem letu, kot veste, ima vlada to možnost, da veljavnost bonov podaljša in glede na striktne omejitve, ki jih danes pravzaprav oziroma zjutrišnji dnev začenjamo, bo vlada to možnost do konca leta gotovo uresničila. Naj zaključim seveda s tem, da je tako kot je bilo v preteklih dneh že pojasnilo, so kazni, ki jih bo seveda lahko izrekala tako zdravstvena inšpekcija, kot seveda kasneje takoj po uveljaviti zakona PKP tudi policija, relativno visoke, gre za kazni po zakonu o nalezljivih boleznih, ki so visoke tam od 400 do 4000 evrov za posameznika, torej visoko. Ob tem pa naj vendarle povem, da ni nikogaršnji namen kaznovanje, to smo pokazali oziroma to so sistemi, tako zdravstvena inšpekcija kot policija v preteklih dneh že izkazali s tem, ko so zgolj, tako v soboto kot v nedelo, zgolj opozarjali. Verjamem, da bo kakšen dan še čas za zgolj opozarjene. Kasneje pa bo seveda potrebno, vkolikor se bo ugotavljalo, da so kršitve velike, zadevo sprovajati tudi skozi kaznovanje.
Naj povem še eno zadevo, ki je morda pomembna, pa bi lahko bilo vprašanje, torej tranzit preko Slovenije se v tem trenutku ne ustavlja, torej tranzit bodi si z Avstrije na Hrvaško, bodi si z Hrvaške v obratni smeri ali pa v Italijo, ali pa na Mačarsko, čeprav je tam potrebno vedeti, da so Mačari že uvedli neke omejitve, v tem trenutku ni omejen, ni ustavljen, torej tranzit med našima dvema državnima mejama je še zmeraj mogoč, seveda pa ga je potrebno opraviti v tistih časovnih rokih, ki jih predpisuje drug odlok, torej v tistih 12 urah. Ne zaključim s tem, kar je povedal pravzaprav včeraj predsednik. Gre najprej za naša življenja, potem gre za naše zdravje in na koncu gre seveda tudi za naše gospodarstvo, za ekonomijo. Zato naj seveda povem, da so vsi te ukrepi, ki začnejo veljati kot rečeno jutri, začasne narave, vlada jih bo tedensko preverjala. V primeru boljšanja razmer bomo nekatere striktne omejitve lahko zniževali, v primeru slabšanja pa, kot je bilo že načrtovano, lahko nekatere dodatne in že napovedane ukrepe vlada sprejme in, kar z drugimi besedami pomeni, še bolj zaostri to, kar zaostrujemo z današnjim dnem. Hvala za pozornost.